V tem videu se boste naučili, kako poslati kriptovalute z kriptomata na naslove zunanjih denarnic. Najprej se prijavite v svoj račun kriptomat. Tukaj boste videli seznam podprtih kriptovalut in nekaj osnovnih informacij, kot so cena, spremembe v zadnjih 24 urah in cenovni graf za preteklih 7 dni. Poiščite kriptovaluto, ki jo želite poslati. V tem primeru bomo poslali Bitcoin, zato kliknemo na Bitcoin. Odprla se bo nova stran s podrobnejšim prikazom te določene kriptovalute. Tukaj lahko vidimo trenutno stanje za Bitcoin. Želimo poslati Bitcoin, zato kliknemo na gumb Pošlji. Prikazalo se bo pomembno varnostno obvestilo, ki vas opozarja, da so kriptotransakcije trajne in jih ni mogoče razveljaviti. To pomeni, da morate biti povsem prepričani, da pošiljate kriptovalute na pravi naslov. Poleg tega pošiljajte samo Bitcoin na naslov za Bitcoin. Nikoli, na primer, ne pošiljajte Bitcoina na naslov denarnice za Ethereum. Kliknite vsa potrditvena polja, da potrdite, da razumete, kaj pomeni poslati kriptovalute na naslove zunanjih denarnic. Nato kliknite Naprej. Najprej unesite naslov prejemnika. Kriptovalute boste poslali na ta naslov kriptodenarnice. Unesite natančen znesek kriptovalute, ki ga želite poslati, in preverite, ali je višji od najmanjšega potrebnega zneska. Nato kliknite gumb Predogled transakcije. Na svojo telefonsko številko boste prejeli SMS kodo, ki jo morate unesti v okno. Če ste omogočili dvostopenjsko verifikacijo Google, morate unesti 6-mestno kodo aplikacije Google Authenticator. Pred nadaljevanjem močno priporočamo, da ponovno preverite podatke transakcije in se prepričate, da pošiljate pravi znesek kriptovalute na pravi naslov denarnice. Kliknite gumb Potrdi. In to je to. Uspešno ste poslali kriptovalute na naslov zunanje denarnice.